Živa, danes se bomo naučili pesem Bela snežinka od skupine Veter. Torej, kitico igramo Adu. Besedilom je nekako takole. Ko sem te vprašal, me ljubiš, si mi zmajala z glavo, rekla mi nisi besede, čakal za manj sem tu, si mi oblaki na nebu, jasno delo, kjer je sneg, je glej zunaj sneg, je ponovimo. Adul. Glej zunaj. Hamon. Morda se spomniš, spomniš. Sneke, sneke. Glej zunaj sneg. Tukaj lahko zagramo na koncu E7. Primamo osnovni E7, odprti akord je tako kot E-dur, samo da spustimo prstanca. Lahko pa spustimo prstanca in še z mezincem primemo na tretjem polju na drugi struni. Lahko pa brez spuščenega prstanca, torej samo E-dur, in dodamo mezinca na tretje polje na drugo struni. To so dve opcije. Torej, samo s spuščenim prstancem, samo E-dur z mezincem ali pa spuščeni prstanec in mezinec. Po želji. Refren pa gre takole. D-dur. Snežinka, A-dur, ki pada, spominja, pa E-dur, me nate in na vse tiste. A-dur. Torej, bela snežinka, ki pada, spominja me na te in na vse tiste noči. Tukaj pri del in naju hitrejša menjava. Noči.